Torej bom kar začela. Jaz sem Ksenija Marc, vodja sektorja za tehnično podporo projektov in razvoj na DRI upravljanje investicij. In naslov moje predstavitve je upravljanje investicij in BIM. Jasno je, zakaj je tak naslov, zato ker prihajam iz firme, ki dejansko se ukvarja z upravljanjem investicij. In sicer pokrivamo vse faze priprave in upravljanja z velikimi projekti. Skrbimo za pripravo investicijskih projektov od strokovnih podlag, prostorske dokumentacije, investicijske projektne dokumentacije. Jasno, da ne projektiramo, ampak za naše naročnike zagotavljamo, da so pridobljeni projekti. Med gradnjo izvajamo nadzor nad izvedbo gradbenih del, zagotavljamo kakovost materijalov in izvedenih del, finančno spremljamo projekt in predajamo objekte v uporabo. Tudi v upravljanju in vzdrževanju smo udeleženi in sicer po pogodbi spremljamo objekte v garancijski dobi, predvsem to velja za vse avtocestne odseke in za direkcijne objekte tudi. Opravljamo monitoring, nadzor nad vzdrževanjem in strokovne podlage pripravljamo za upravljanje z objekti. Zato se lahko upravičeno tudi zastavimo vprašanje, ali je lahko upravljanje investicij bolj učinkovito za uporabo tehnologije BIM. Na to zdaj ne bom odgovorila, ampak bom skušala pojasniti, kako se je naša firma spoznavala in tudi odločila za tehnologijo BIM. Zato bom povzela kronologijo od 2013 do 2015. Mi smo leta 2012 na razpisu javnega sklada za razvoj kadrov pridobili sredstva za usposabljanje zaposlenih in ustanovili skupaj s 16 partnerji kompetenčni center Gradimo trajno, ki je omogočil usposabljanja zaposlenim. Najprej smo se osredotočili predvsem na trajnostno gradnjo, na koncu se je iz tega bolj ali ne izcimil BIM. Tukaj smo partnerji. In tukaj moram izpostaviti Lineal, ki je takrat bil v bistvu edini od teh partnerjev, ki je prinesel to idejo BIM-a. In jaz osebno sem prvi stik z BIM-om doživela takrat v septembru na enem srečanju na Gospodarski zbornici Slovenije, kjer sta gospod Samo Medved iz Lineala in gospod Matjaž Šajn iz CGS-a organizirala eno odmevno po moji presoji konferenco. Povabili so tudi predstavnike iz Švedske in že omenjeno gospo Marino Korol, ki promovira BIM v Rusiji. Jaz sem bila osebno zelo presenečena. Potem pa je Lineal organiziral že eno usposabljanje za partnerje v Mariboru. To je bilo že v januarju. Program je bil zelo zanimiv, s takimi osnovnimi vprašanji, kaj je BIM, zakaj BIM. Tudi se vrti malo prehitro, po moje. Svet in BIM, pa Lineal in BIM in tudi dogodki o Sloveniji. No in mi smo to videli kot zelo zanimivo, zato smo rekli, Linealu ne organizira posebno usposabljanje tudi na DRI-ju. Tako da smo od 2014 imeli en zanimiv program v naši firmi. Sodeloval je tudi naš predsednik združenja zdaj, dr. Dibaut. Poleg Lineala tudi gospod Janič, ki je tudi danes z nami. In izredno veliko zanimanje je bilo v naši firmi vseh sodelavcev. Bila je dolga diskusija in vsi smo presodili, da je potrebno vodstvo naše firme to zadevo podrobno predstaviti. In že čez v bistvu 14 dni smo uspeli predstaviti celotno filozofijo BIM-a našemu vodstvu. In moram reči, da jasno so v trenutku prepoznali kot inženir, ki državi, ki je največji inženir za javne projekte, so takoj znali prepoznati te prednosti in so tudi rekli, ja dobro, dejte nekaj predlagati. Ne? In pobuda za ustanovitev tega združenja SIBIM je prišla kmalu po tej predstavitvi na vodstvu DRI-ja se strani gospoda Medveda iz Lineala. Mi pa smo v hiši se odločili, da bomo našega največjega naročnika tudi uspodbudili in mu vsaj predstavili, zakaj gre pri BIM-u. Tako da smo jih pozvali z enim dopisom, da bi jim radi tole predstavili in že čez 14 dni smo uspeli Darsu organizirati
eno predstavitev. Jasno, so tudi oni očitno zaslutili in videli prednosti. Rezultat je, da se Dars odloči, da bo druga cel predora Karavanke projektirana in izvajana z BIM-om. In dejansko je zame to kar velik uspeh, da je danes idejni projekt že narejen v pravem BIM-u in bo tudi naslednje faze Dars izvajal in naročal v BIM-u. Januarja se je potem zgodila ta ustanovitev združenja SIBIM tudi v prostorih naše hiše, kjer je vodstvo reklo, da jih lahko uporabljamo. Bilo nas je 36 ustanovnih članov, danes vidim, da je interesa veliko več, kar me res veseli. In naša firma se je potem začela malo bolj resno ukvarjati s tem, da je treba seznaniti sodelavce in širšo populacijo v naši firmi in je CGS organiziral eno zelo poglobljeno usposabljanje, kjer smo izvedeli kaj novega in o orodjih in o procesu in predvsem smo spoznali na enem primeru letališča Cerklje, ki bo tudi danes sem videla predstavljeno, prav konkretno zakaj gre, ne, na kakšnem že realiziranem primeru. Potem se je kar precej naših sodelavcev udeležilo izredno zanimive CGS-ove konference, kjer je bil BIM po moji presoji kar centralna tema te konference z izredno zanimivimi predavanji. In v organizaciji združenja SIBIM je bilo zelo odmevno predavanje gospe Marine Korol, ki smo jo danes že dvakrat v bistvu omenili, in ki skrbi za promocijo BIM-a v Rusiji, dela za rusko vlado in je tudi izredno vpeta vsa evropska dogajanja. No, potem pa je prišla ena velika odločitev našega vodstva, da organizira celotedensko usposabljanje v oktobru za 16 sodelavcev DRI-ja in en kolega je bil tudi z Darsa, izvajalec tega usposabljanja je bil Vexel Consulting. Moram priznati, da je to kar pomembno bilo. V glavnem zvrstili so se trije predavatelji. Delali smo na... Evo, torej smo, tukaj smo na tem usposabljanju in mi, kot sem rekla, smo šli čez vse faze, ki jih svetovalni inženir naročniku mora recimo nekako obvladati, se pravi, čez kontrolo projektov, čez spremljavo nadzora, čez... gradbeno knjigo oziroma situacije do PID-ov in seveda spremljavo terminskega plana. To je bilo celotedensko usposabljanje, res zahtevno, struktura po starosti je bila od 25-letnih kolegov do nas, ki smo 50 ali pa tudi več. In na koncu zdaj vam bom pokazala, kaj smo se naučili oziroma kaj sem se jaz naučila. To, kar bom zdaj pokazala, sem dejansko zvečer vadila sama in da vidim, ali sem se naučila ali ne. In mi smo imeli en primer za učenje in zdaj sem se recimo dala nekaj nalog. Kontrola projektov, odkrivanje, analiza in reševanje konfliktov. Mene kot konstruktivca recimo mi je zanimala usklajenost ali kakšen kanal prezračevanja trči v aba steber ali zid. Tukaj na levi sem se zbrala zidove in stebre, na desni kanale prezračevanja in z enim klikom ugotovimo, da je tovrstnih konfliktov 55, lahko si jih pogledamo, zeleno so stebri, rdeče so kanali, s tem enostavnim orodjem si jih lahko tudi vsakega posamično preverimo in analiziramo. Naučili smo se tudi, da potem, ko razrešuješ to s projektantom, se ne obravnava vsak posamezen trg posamično, ampak se skupino podobnih trčenj obravnava kot en sam konflikt, recimo, če tisti kanal premaknemo, kar naenkrat imamo vse sproščeno. Za nadzor je izredno važna tudi, so izredno važne količine, predvsem pri pripravi razpisne dokumentacije in tukaj sem se recimo izbrala izračun količin neposredno za izbiro v 3D, naprimer, koliko betona je v vseh stebrih in zidovih. Že za samo izbiro teh elementov, ki me zanimajo, se tukaj na desni strani pojavijo količine in z enim klikom se pa celo po, vidite, nadstropjih, po stebrih, po zidovih pojavijo volumne betona in tudi za zidove površine njihove.
Potem sem se izbrala še en primer. Recimo, zanima me površina treh izbranih pisarn v prvem nadstropju. Izolirala sem prvo nadstropje, si pokazala tiste tri pisarne in tukaj vidimo tudi že na desni se takoj površine oziroma količine zanimanih prostorov pojavijo in z enim klikom dobim natančno količino, ki bi jo sicer se z ponavadi izvajalcem pregovarjali. Potem je važna spremljava izvedenih del med gradnjo. Primer, koliko je vredno temeljenje izvedeno na sliki. Recimo, zdaj bo konec meseca, koliko je bo v situaciji temeljenja. Jaz vidim, ti piloti so narejeni in temeljne blazine in praktično z enim klikom dobim ne samo količine, pač pa tudi že vrednost te situacije, ki bo v gradbeni knjigi in v situaciji. Potem je pa jasno tudi zelo važno spremljava napredovanje del. Ali se dela izvajajo v skladu s terminskim planom. In tukaj imam nekaj prikazov, kaj se recimo vidi, da se sproti spreminja vrednost opravljenih del in delež celotne vrednosti. In to je praktično kot na dlani za nadzornega inženirja in seveda za naročnika. Tako se tukaj desno spodaj vidimo, da se spreminja in vrednost in delež odpravljenih del, seveda v primerjavi z planiranim terminskim planom. In na tak način je spremljava terminskega plana za nadzornika bistveno bolj enostavna, saj se v 3D vizualizaciji sproti spreminja vrednost opravljenih del in delež celotne vrednosti po posameznih aktivnostih. Tako da jaz, če vam povem po pravici, sem sama sabo kar zadovoljna. V septembru 2013 sem prvič slišala za BIM in danes, bom rekla, moje osnovne funkcije, ki jih moram naročniku zagotavljati, skoraj znam. Naši načrti v firmi so usposabljanje na delovnem mestu na pilotnem projektu. To bi bil en ožji tim, ki dela na projektu ob zunanji strokovni podpori in širša skupina, ki bi recimo na 14 dni spremljala to delo, se uči in sodeluje z ožjim timom ob zunanji strokovni podpori. Cilj je usposobiti kader za spremljavo in kontrolo projektiranja, pripravo in kontrolo podlag za razpis, to je izjemnega pomena, spremljavo izvedenih del tudi kontrola izdelave PIT, kontrolo obračuna izvedenih del neposredno iz 3D in spremljavo terminskega plana neposredno iz 3D. Ali smo že pripravljeni? Brez pomoči še ne, jaz pravim, bomo pa kmalu. Tako da je treba še delati, ampak ni to nemogoče. Zdaj pa odgovor na vprašanje postavljeno na začetku. Glavne prednosti BIM, ki jih mi vidimo. V fazi projektiranja, to bom kar prebrala, pri odločanju o idejnih zasnovah je poleg vizualizacije možna hitra ocena investicije in tudi vseh variantnih sprememb. Imamo bolj usklajene in dodelane projekte, točne predizmire kot podlaga za razpis, simulacije terminskega plana gradnje in finančnih tokov že v fazi priprave razpisa, možnost optimizacije pri določanju etap ali lotov za razpis in enostavnejša kontrola ponudb. V fazi gradnje je zagotovo enostavnejša kontrola izvedbe s 3D vizualizacijo. Podatki za PIT se sproti vnašajo v 3D model, ki je osnova za obračun. Neposredna kontrola izvedenih količin z izborom izvedenih elementov v 3D, kot sem prej pokazala, ne? Avtomatski prenos v 4D in v 5D in spremljava terminskega plana na osnovi dejansko izvedenih elementov v 3D. Tukaj pa je segment, ki nikoli nisem zasledila, da bi bil posebej poudarjen pri predstavitvah BIM-a, meni osebno je pa izjemnega pomena. In sicer, dokazovanje pravilnosti postopkov pri vseh vrstah revizij izvajanja projektov po javnih naročilih. Jaz sem tukaj napisala samo tiste inštitucije, od katerih sem bila jaz osebno zaslišana ali jim pisala poročila. To so pri nas Računsko sodišče, kohezijski sklad s posredniškim telesom, ki je bilo takrat Ministrstvo za promet, kohezijski sklad organov upravljanja SVLR,
kohezijski sklad, revizori iz Bruslja, to smo jih, jaz osebno sem jih imela, Komisija za preprečevanje korupcije, kriminalisti in sodišče. Vse to. In ko sem delala v Srbiji, smo bili revidirani s strani Evropske investicijske banke in Komisije EU delegacije v Republiki Srbiji. Torej, jaz trdim, da če bi mi vsem tem inštitucijam, ki so tukaj zato, da kontrolirajo našo dejavnost, našo transparentnost, pravilnost teh postopkov, pokazali eno takšno orodje, ki praktično ne omogoča nekih manipulacij, jaz sem prepričana, da bi imeli polovico vprašanj manj, ker vem, kaj postavljajo vprašanja in na kaj se nanašajo. In to orodje omogoča, da se anulira, bom rekla, 3/4 tistih zadev, ki njih motijo. In zato mislim, da je pri javnih naročnikih to eden od vidikov, ki jim je treba poudariti. Da narečem, da v fazi eksploatacije tudi vidimo koristi, v 3D modelu so dostopni dodatni podatki, fotografije, navodila za uporabo, garancijske izjave. Iz modela je možno enostavno določiti količine za vzdrževalna dela, primeri, površine sten za pleskanje, površine za dnevno čiščenje, možnost povezave BIM modela za orodi za upravljanje. To so periodična vzdrževalna dela, urniki rednih servisov in ne vem kaj še. Zdaj bom pokazala še dva primera zahtevnih projektov. To so moje slike s Črnega kala. Ti načrti na Črnem kalu so bili v 2D in so bili izjemno natančno narejeni. Čisto vsaka palca in čisto vsak kabel je bil na centimetr natančno preciziran. Ampak to so toliko zahtevne konstrukcije, da vedno, ko smo se lotili in delavci in tudi jaz kot nadzor, pregledovati te v realno 3D stanje postavljene modele, so bile na prvih segmentih težave. Tako da jaz sem prepričana, da tudi ob tako dobrih načrtih bi pripomogel 3D model k vsaj lažjemu delu. No in zdaj imam to veliko srečo, ne, v navednicah, da sem vodja projekta sanacije vodovoda na Onkološkem inštitutu, ki je verjetno najbolj razvpit projekt v Sloveniji in takole zgleda zdaj nove naprave, mi rečemo temu priprava vode v strojnici. In če tukaj ne bi prišel BIM kot koristen, jaz ne vem, kje bi. Tukaj pa res se vsak dan spomnim, kako bi bilo koristno, če bi vsaj takšne zahtevne objekte, kot so ne vem, bolnice, delali v BIM-u. Tu je recimo ena slika strojnice, tu je druga slika strojnice. Jaz sem zadovoljna, da imam tako dobre kolege, da vse to obvladajo. In tukaj recimo pa, dajmo se predstavljati PIT, evo, ko mi odpremo strop na Onkološkem inštitutu, tako zgleda. In zdaj narediti PIT v 2D. Tukaj je hladna voda, topla voda, tehnološka voda, prezračevanje, medicinski plini eni, medicinski plini drugi, hidrant, o kablih električnih, da ne govorim, javljalci požara, pošta, tista cevna pošta, ni da ni. In tukaj zraven je treba potem narediti še nov vodovod. Tako da jaz ponovadi pogledam, se obrnem, grem stran in rečem, hvala Bogu, da imam kolege, ki to obvladajo. Ampak v teh primerih, dobro, zdaj se ni kaj narediti, ne? Ampak za naprej recimo bi dejansko PIT za takle primer lahko bil po moje samo realen v 3D. Za vsemi atributi, ne? Ker sam 3D toliko že smo se naučili, da ne pomeni veliko. Zato bi jaz pozvala naročnike, mogoče je tukaj kakšen, če ne, je naša dolžnost vseh, da jim to prenesemo in povemo. Splača se naročiti projekte v BIM kljub nekoliko višjim stroškom, ker se pravočasno rešijo konflikti in ti potem niso vzrok za dodatna dela in podražitve. Predizmere so točne, neposredno iz 3D in pomenijo manj možnosti za naknadna odstopanja od pogodbene vrednosti. S predhodno simulacijo terminske izvedbe del se da optimirati gradnjo. Možnost boljšega nadzora gradnje, tako izvedbe, kot količin in plana. Model s posnetkom izvedenih del omogoča boljše vzdrževanje.
Tako da, če bi bila mlajša, bi rekla, bi mi je kul, vam pa hvala za pozornost.